Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v tretjem polčasu, kot je tradicionalno takole navajeno, dobesedno in po domače povedano ob petkovih večerih, bomo tudi tokrat športno obarvani in kar nekaj zanimivega boste lahko slišali. No, v središču tretjega polčasa pa bomo tokrat govorili o celjskih rokometašicah in pa tudi o velenjskih nogometaših. Ženski košarkarski klub Celje ima novega generalnega pokrovitelja. To je celjsko podjetje Cinkarna, ki že vrsto let podpira številne celjske športne kolektive. Na novinarski konferenci v prostorih novega generalnega pokrovitelja je celjski klub podpisal novo pogodbo tudi s trenerjem Damirjem Grgičem, ki bo aktualne državne in pokalne prvakinje vodil še naslednja 4 leta. Generalno sponzorstvo iz strani Cinkarne klubu v prihodnje daje prepotrebno mirnost, dodaten zagon, obenem pa potrditev, da je javnost prepoznala izjemno delo, ki ga opravljajo v celjskem klubu. Mi smo strašno ponosni, da smo tudi že v preteklih mesecih precej pomagali klubu, da je osvojil vse tisto, kar se osvojiti dalo. Torej pomeni ne samo državni prvaki, pokalni prvaki in celo zmagovalci ženske ABA lige. Podjetje, kot sem rekel, nadaljuje z vlaganjem v mlade. Ženski košarkarski klub se je že v preteklosti izkazal kot, bom rekel, neka odskočna deska za veliko mladih deklet, ki so svojo kariero nadaljevale uspešno v tujini in verjamem, da je ta široko delo z mladimi tudi tista dobra podlaga, da bo klub šel naprej že v uspehe, morda ne takšne kot danes, a vendarle smo prepričani v dolgoročno sodelovanje. Naš namen pa tudi je, da z ženskim košarkarskim klubom sodelujemo dolgoročno, skratka, da ne gre za enkratno dejanje, ampak gre dejansko za vzpostavitev ali pa začetek enega še bolj poglobljenega plodnega sodelovanja. V celjskem ženskem košarkarskem klubu smo izredno počaščeni, da je tako renomirano in priznano podjetje, kot je Cinkarna Celje, prepoznalo pravega partnerja tudi v nas. Moram povedati, da s omenjenim podjetjem sodelujemo že nekaj časa in ravno to, da se to naše sodelovanje poglablja oziroma da oni vstopajo kot generalni sponzor v naš klub, je za nas izredno velikega pomena, izredno velika čast in pa pomeni tudi za nas zelo veliko odgovornost. Odgovornost, da predstavljamo ta klub po naših najboljših močeh, znanjih in pa da nadaljujemo pot, po kateri potujemo že zadnjih 22 let. Trener Damir Grgič, sicer Trboveljčan, je v Celju že 10 let. Z vodstvom kluba je podpisal novo pogodbo, 4-letno. Jaz bi se zahvalil vodstvu za vsa ta lepa leta, ki sem jih doživel v Celju. Trenutno je to že 10. leto, tukaj 8 let kot glavni trener. Mislim, da smo v teh letih nekako peljali to zgodbo vsi skupaj do te mere, da smo dokazali, da se z našim projektom, ki je mogoče tudi, lahko rečem, en izmed redkih v slovenskem športu, ki se loti stvari na tak način, dokazali, da res znamo, da obvladamo naše delo, tako da izjemno me pa veseli, da sem tudi zdaj se odločil, da smo se skupaj odločili, da pač podaljšamo pogodbo naprej in da v naslednjih letih to dvignemo še na višji nivo. Eva Stefanovski, ki je bila v pravkar končani sezoni v Celju kot posojena košarkarica Domžal, uradno postaja članica celjskega kluba. Slednji o svoje vrste privabil tudi sestri dvojčici Nikolino in Anđelo Delić iz Bosne in Hercegovine. Gre za dve, verjetno ene izmed najbolj perspektivnih igralk na Balkanu, katere smo v celjskem klubu želeli že pred leti pripeljati v svoje vrste, pa zaradi takih ali drugačnih razlogov tega nismo mogli sprovesti. Izredno sem ponosen na to, da se sovpadamo s tem, da vsako leto na nek način iz našega kluba v večje sredine prehaja določeno število igralk,
Podarjam, da v zadnjih letih je kar 21 igralk šlo v renomirane evropske klube, Euroliga, FIBA Cup, in moram povedati, da sem izredno ponosen, da tudi te punce zastopajo ime Celja in našega kluba v Evropi in v svetu. In verjamem, da so tudi te naše nove pridobitve take kapacitete, da bojo tako pot nadaljevale tudi one. Cinkarna Celje ima sicer velik posluh za šport, potem ko s finančnimi vložki pomaga številnim športnim kolektivom po celjskem in naokrog. Cinkarna Celje je prisotna v več športnih klubih. Konkretno smo poleg ženskega košarkarskega kluba tudi generalni sponzor atletskega kluba v Celju. Bili smo zelo pomemben oziroma najpomembnejši sponzor nogometnega kluba, ki smo mu pomagali iz, bom rekel, težav. Vstopili smo v klub v najtežjem obdobju kluba. Klub se seveda zdaj spremenil, finančno saniral in vstopili so vlagatelji. Gre na neko profesionalno raven in to seveda malce odstopa od naše vizije, bom rekel, vlaganja v mlade, v lokalno okolje. In zato smo se seveda odločili, da posvetimo več pozornosti klubom, ki se ukvarjajo predvsem z mladimi iz naše neposredne okolice. Moram povedati, da smo poglobili sodelovanje tudi z rokometnim klubom Celje, da nadaljujemo sodelovanje z rokometnim klubom Gorenje, nadaljujemo sodelovanje z košarkarskim klubom Helios in pa še drugimi manj odmevnimi športnimi društvi. Na novinarski konferenci je bil predstavljen tudi nov grb celjskega kluba. Predsednik vlade Miro Cerar je z vladno košarkarsko ekipo gostoval v šentjurski dvorani Hruševec in se v prijateljski tekmi pomeril z moštvom županov in podjetnikov Savinjske regije, ki jih je vodil šentjurski župan Marko Diaci. Župani in podjetniki so bili od vladnega moštva boljši za 3 točke. V Šentjurju si po dobrih 2 desetletjih od izgradnje želijo obnove in razširitve Hruševske športne dvorane, zato so kot gostitelji tovrstnega srečanja, ki ga vlada odigra v vsaki regiji, na to tudi upozorili. Po krajšem ogrevanju se je ob spremljavi godbe vse skupaj začelo s trikratnim zdravo. Poleg prvega ministra je na parket stopil še minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek, ostali člani vladne ekipe pa so bili poslanci največje vladne stranke in visoki državni uradniki. Vladniki so na pomoč poklicali tudi nekdanja reprezentanta Marka Miliča in Raša Nesteroviča, v ta rang pa šteje tudi Dušan Hauptmann, zaposlenec na šolsko-športnem ministrstvu. Pri domači zasedbi so sodelovali župani Podčetrtka, Rogaške Slatine, Štor in Šentjurja, od podjetnikov pa so nastopili predstavniki Bosija, BSH aparatov, Cinkarne in Ema Orodjarne. Ravno predstavnik slednjih, Miran Šrot, je bil s 15 točkami najboljši strelec tekme. Ob lepo napolnjenih tribunah so za vzdušje poskrbele tudi plesavke iz osnovne šole Hruševec Šentjur, manjkala pa ni niti navijaška skupina Šentjurski vitezi. Tekma se je zaključila s tesnim izidom 65-62 za župansko podjetniško ekipo, vsi skupaj pa so se po izteku igralnega časa podali na vedno bolj priljubljen pozdrav z občinstvom. Igra je bila odlična, bila je v bistvu prijateljska, ampak igrali smo kar odločno. Bil je jasno fair odnos, fair play in veseli me, no, da je bil to en dober dogodek tako za nas igralce kot tudi za publiko in hvala lepa Šentjur. Bila je lepa tekma, vsi smo se na nek način, bi rekel, oddelali svoje, tudi na igrišču, borba je bila, kot ste videli sami, zelo napeta, je pa seveda vse potekalo v prijateljskem vzdušju, mi pa seveda smo veseli, da nas je vlada obiskala in ne nazadnje tudi to, da smo pokazali, kaj želimo, kaj je naš projekt v bodočnosti. Kajti mislim, da več ali manj vsi Šentjurčani to želimo, da se stori in
moram priznati, da sem zadovoljen. Dobre, če pa rezultat, če zmaga, pa tukaj lepše, ne? Predsednik vlade je odgovoril tudi na vprašanje o podelitvi državljanstva košarkarici državnih prvakinj iz Celja Shanti Evans, ki bi lahko izbrano vrsto okrepila že na junijskem evropskem prvenstvu. Kar zadeva postopke naturalizacije tujih športnikov, se tu veljajo neka pravila, ki jih moramo spoštovati. Sem se pa pripravljen v prihodnjih dnevih temeljito tudi sam pogovoriti o tej zadevi, da vidimo, če bi bilo treba to ureditev v kakšnih elementih tudi prilagoditi novim razmeram. Tako da treba je opraviti nek resen razgovor s stroko, z ministrstvom in potem videti, ali se ponuja kakšen prostor, da naredimo napredek na tem področju. Takole lepo pozdravljeni še v središču tretjega polčasa. V rokometu bomo govorili in pa o celjskih igralkah, za katerimi je odlična sezona. In v studiju pozdravljam njihovega trenerja, trenerja ekipe z dežele. Sebastjan Oblak, pozdravljeni v studiju. Dobre. In pa obenem ste si že kaj odpočili od dolge, ampak na nazadnje uspešne sezone. Ja, sigurno smo si odpočili, tako da zdaj še sicer treniramo s člansko ekipo trikrat tedensko z mladinki še vsak dan, tam še nam traja prvenstvo, smo še v igri tudi tam za bronasto medaljo, tako da moramo še zmagati eno tekmo. Jaz upam, da nam bo to že v nedeljo v Ajdovščini uspelo in potem bo res sezona uspešna. Sezona je bila torej resnično naporna, končno tretje mesto v državnem prvenstvu, pa odlično drugo v pokalnem tekmovanju. Torej, če bi kdo dejal ob vašem prihodu v Celje, kaj se bo na koncu osvojilo, verjetno bi s težavo rekli, ja, to je cilj, to bomo osvojili, kajti sredi sezone ni bilo tako rožnato. Ja, ampak če se spomnite, ko sem bil na prvi vdaji tule, ko sem podpisal za celjske mesnine, pomeni sem takrat rekel, da nam je želja biti tretji v državi, ne? In tak da jaz sem že sam pri sebi imel en cilj. Tale pokal se nam je res poklopil, ampak na koncu koncev vse je zasluženo in s tem smo v klubu zelo zadovoljni. In po zadnjih sezonah, ko ekipa ni bila povsem ob vrhu oziroma pod vrhom, je zdaj verjetno še toliko slajše, kajti pred vami je le Krim in Zagorje, potem že vi, se pravi dve ekipi pred vami, ki sta krojili sam vrh že v prejšnjih sezonah. Ja, to je po eni strani zdaj za naslednjo sezono kar malo težje, vse ekipe se bojo okrepile. Mi, tako veste, delamo z svojim kadrom, tako da bomo naslednjo sezono priključili dve, tri mlajše igralke. Mogoče se bomo še okrepili na mesto pivota, to še dogovarjamo. Ostalo ostanemo isti in pomeni samo več treninga in ena obveza do gledalcev, da bomo probali odigrati tako kot to sezono. V Celje ste torej prišli z jasnim ciljem oziroma ekipo prevzeli. Kako je bilo sicer na samih treningih? Že večkrat ste poudarili, da so bile vaše igralke resnično pridne, zauzete in ne nazadnje to pripelje do uspeha. Sigurno, to sem tak že velikrat povedal. Punce res trenirajo v redu. Bilo nas je non-stop dobra udeležba, tak da kar se tega tiče, je bilo super. Imeli smo tudi ene priprave v začetku januarja v Podčetrtku. Moram reči, da tam se je res naredilo dobro vzdušje, trenirali smo tam lahko dvakrat na dan in to ekipi je res koristilo in potem po tistih pripravih smo naredili niz 12 zaporednih zmag, kar nas je pripeljalo pol na koncu do tretjega mesta. No, takšnega niza verjetno v vaši karieri še ni bilo, to je bil resnično izjemen. Ja, to je res mogoče takrat pri unih mlajših selekcijah, ko sem imel še tiste mlajše deklice, takrat smo tudi bili sovereni, ampak v članski ekipi pa sigurno ne. In klima je torej, kot ste že dejali, bila odlična in ena zadnje se je tudi na tekmah videlo, da so igralke resnično povezane, da dihajo ena za drugo. Ja, se pri takih ekipah, ko smo mi, ki ni profesionalna ekipa, je treba delati tudi veliko na vzdušje in jaz mislim, da smo mi to v naši ekipi dobro uredili in vidi se tudi, ni važno, kjera igralka igra, vse se spodbujajo, tudi one sklopi in sam to dela ekipo in na koncu tudi rezultat. Torej, več kot uspešna sezona, ste jo na koncu proslavili, tako kot je treba? Pa malo smo, seveda, takoj po tistih tekmah, ki so nam prinesle medalje. Mislim pa, da za proslavo je še čas, da imamo zdaj še do konca maja, tam do 8. junija bomo še trenirali. Potem bomo zaključili z nekim piknikom in si bomo tam malo privošli.
se pravi še ste v procesu treninga, kar je več kot dobrodošlo za novo sezono. Verjetno, da dekleta niso tako dolgo potem brez treningov. Sigurno, že tole nam ni šlo na roko, ko ni končnice. Mi smo, naš klub je bil za končnico, pomeni bi imel še 6 pravih tekem. Treba je pa punce sigurno zadržati v nekem trenažnem procesu, da bi 5 mesecev bili brez, je potem težko štartati v novo sezono, tako da zato tudi bomo mogoče odigrali kako prijateljsko tekmo. Mladinke še imajo tekmovanje, tako da mi imamo pa tako člansko ekipo narejeno z več kot pol je mladink, tako da je to čist super. Kaj torej to pomeni, da državno prvenstvo nima končnice? Po eni strani ta dekleta, predvsem mlada, potrebujejo težke tekme, potrebujejo jih čim več, tako pa je bila sezona nekoliko krajša. Ja, se pravim, to je bilo en velik kiks rokometne zveze. Jaz upam, da se v bodoče to ne bo dogajalo, da se je treba pred sezono zmeniti, tudi podpisati. Se to je bilo dogovorjeno, ni bilo pa podpisano. Potem so pač klubi gledali na svoje interese in zato je večina klubov se odločila tako. Ampak se pravim, mi bomo to rešili s treningim, s prijateljskim tekmim, tako da se po moje to ne bo poznalo. No in ker ste v državnem prvenstvu osvojili končno 3. mesto, pomeni, da imate tudi pravico nastopa v Evropi, ampak to je nekako, bi lahko dejali, dvorezen meč. Ja, sej, tako sem vam že povedal, da mi bomo sigurno v tem predebatirali, ko mislim, da bomo zale konc maja imeli en pravni odbor, se tam dogovorili z predsednikom, z upravo, ali je to smiselno ali ni. Imamo še eno drugo, tudi to se zdaj malo še bomo pozanimali glede ampak je regionalna liga. Meni je ta zelo zanimiva, zaradi tega, ker ni stroškovno toliko, ekipe so pa vrhunske, tu je Budućnost, Vardar, Podravka in Krim zaenkrat. Jaz upam, da bo to širil in mogoče bi bila zanimiva ta varianta, da bi se prijavili v to regionalno ligo, pa imaš, ne vem, 6 še res močnih tekem in enaka nagrada puncam za osvojeno. In prijetno bi bilo iti v Skopje, v Podgorico, za ta dekleta bi to bilo več kot dobrodošlo, darilo za njih in pa obenem, kot ste že dejali, težke tekme, ki so v njihovi karieri zelo pomembne. Ja, to je najbolj pomembno, ne, da punce igrajo težke tekme, tam pridobivajo izkušnje in potem mogoče tudi vidijo drugi klubi. Se vete, tu pri nam punce niso profesionalke in če bi res Kira dobila dobro ponudbo z vrhunskega kluba, mislim, da ji ne bi pri tem delali probleme. No in verjetno kakšna ponudba je že prišla, v mislih imate tudi poleg tega verjetno že sestavo ekipe za novo sezono, je že bila kakšna sprememba? Spremembe še ni bilo, moram reči, da jaz sem samo pravo razgovor že, mislim, da že februarja z vsem puncam in moram reči, da so vse rekli, da ostanejo še eno sezono, tako da mislim, da tukaj ne bo problema, zdaj se pripravljajo pogodbe, tako sem rekel, za ukrepitve se še pa dogovarjamo, zdaj nekaj velik sigurno ne bomo, vse, kar je 100% je, da bomo priključili 3 mlajše, to so letnik 2000 v prvo ekipo, ostali pa ostanemo, tako smo, mislim, da je to čist solidna in dobra ekipa. No in uspešna sezona je torej za vami. Zdaj bi lahko dejali, se bodo druge ekipe v državnem prvenstvu še bolj pripravile na vas in bo potrebno biti še bolj previden. Ja, to sem že velikokrat povedal. Pomeni, mogoče smo letos bili eno malo presenečenje, ampak tudi mi bomo eno sezono več skupaj, pomeni, bomo trenirali v takem tempu kot do sedaj, mogoče še malo bolj. Jaz mislim, da nam imamo še tu velike rezerve pri fizični pripravi, pomeni, da bi malo punce še ojačale. Pa mislim, da bomo naslednji sezoni kar konkurenčni za spet. Jaz vedno si dam cilj vrh, pomeni vrh, pa še že tja do 5. mesta, kar mislim, da z svojim kadrom, da je to lep rezultat. Kako sicer ocenjujete državno prvenstvo? Sam končni vrstni red lahko bi dejali Krim, Mercator zasluženo prvak. Kaj pa preostala mesta? Vas je kaj presenetilo? Ne, jaz moram reči, da videli ste sami že na pokalu, da je Ajdošina res dobra ekipa z 2-3 tujkam. Bila je tudi v Evropi, prišla naprej v 8. finala. Potem mislim, da je Žalec, Krka, to so vse ekipe, ki so letos se malo krepile. Tako da
mislim, da je vrstni red, ker mogoče bi lahko do kako mesto zamenil, ampak jaz sem kar zadovoljen, da je tak, kot je. Kako pričakujete vse skupaj v novi sezoni? Določene spremembe naj bi bile v Zagorju. Omenja se, da njihov trener odhaja v Žalec, kjer si tudi želijo tik pod vrh. Torej, bo še ena zelo zanimiva sezona. Ja, glede, vse ekipe, tudi tule, ko malo spremljam, se bojo malo okrepile. Jaz mislim, da tudi Ptuj bo še nekaj dodal. Tako da bo kar ene 7-8 v redu dobrih ekip. Tudi v Kopru se dogovori neke spremembe. Tako da jaz se že veselim. Se pravi, močnejše tekme so, bolj bo zanimivo za gledalce. In se vete, naš cilj je, da vrnemo Celjane v Golovec, da nas pridejo podpret, tako so nas prišli na pokal. Jaz se jim tem še enkrat zahvaljujem vsem. Moram reči, da smo bili zelo zadovoljni in upam, da jih nismo razočarali. No in igra se za gledalce. V letošnji sezoni ste jih kar nekajkrat privabili lepo število v vašo dvorano, kar je verjetno tudi želja za naprej. Tale sezona bi lahko bila dobra podlaga. Ja, sigurno, da želja je, če igraš, da te pridejo gledati in to je nam bila posebej men in tule Juretu Cvetku, ki smo prišla v klub, nama je bila želja napolniti v 3 letih Golovec. Jaz mislim, da na pokalo se nam je že kar, mislim, da okolo 1000 ljudi prišlo gledati, tako da moram reči, da Golovec sprejme še malo več, tako da še imamo malo rezerve. Jaz verjamem, da tudi tako nam vi pomagate in še kdo, da bo ljudje to prepoznali, da so tu dekleta iz Celja in na ta račun prišli še gledalci nas spodbujati. No in med letošnjo sezono ste si torej zadali cilj, ko ste prišli dobesedno sedeti na klub ekipe z dežele. Tretje mesto, kaj pa v novi sezoni? Ste že kaj razmišljali? Kakšen cilj si vsaj osebnega zastaviti? Ja, zdaj razmišljam, vse vete, to je skozi neka želja. Želja je, videli bomo, kako bomo sestavili ekipo, kako bojo sestavili drugi. Sigurno je pa želja spet biti med prve tri, to je sigurno, to nam v našem klubu vedno želja. Zdaj, koliko bo to realno, bomo videli na začetku sezone. Zdaj, vse vete, če se bo, zdaj se pravi, ne vem, tudi Ajdoščina, da bi še pripeljala še 2 tujke, potem je to včasih težko, ne moreš. Ampak tudi mi bomo eno leto starejši več trenirali. Verjamem, da bomo konkurenčni in sigurno je cilj spet med prve tri. Jaz mislim, da prvo mesto je težko, Krim se je spet fejs ukrepil, mislim, da je tudi malo odskočil te naše lige. Ampak tam, ne vem, od drugega mesta naprej pa jaz verjamem, da bomo tudi mi konkurenčni za to mesto. Krim bo torej tudi v novi sezoni verjetno z naskokom favorit državnega prvenstva. Ja, se vidite, da tudi so zelo selekcionirali, mislim, da so še pripravili eno Črnogorko, eno Levičarko, tako da na vseh pozicijih imajo po 2 igralke, tudi imajo možnost treniranja 7-8krat na teden, igrajo Ligo prvakov, igrajo regionalno ligo, pomeni imajo dosti tekm, tako da ta je Krim res odskočen od vseh ostalih. Tu od drugega mesta naprej pa mislim, da nobena ekipa tudi ne bo odskočila, tudi če se bo Kira okrepila, da je doma v polnem Golovcu ne bi mogli presenetiti. Verjetno bo še naprej na prvem mestu, da se te mlade učijo, da se razvijajo in da se potem skozi leta kakšna tudi uspe prodati v kakšen izmed večjih klubov. Sigurno je to želja naša, da damo možnost vsem igralkim dobrega razvoja, da napredujejo. Velika želja nam je, tudi zelo čakamo, da bi se Kira uvrstila v reprezentanco. Mislim, da si bi Kira v teh naših punc to tudi zaslužila, sej na širši izbor. Imamo pa 3, občasno 4 mladinske reprezentantke, nekaj kadetskih, tako da tu v zadih je v redu. Čakamo še samo na poziv članskega selektorja. Tako in dela se torej dobro, prihodnost bi lahko dejali, da je svetla. Ja, jaz mislim, da. Spremljate kaj moško državno prvenstvo? Seveda. Končnica zna biti še kako zanimiva. Ja, gledajte, jaz mislim, da, ampak spet tukaj je Celje, moj klub, moram reči, da jaz verjamem, da bo ta zadnja tekma odločala, ampak trenutno, ko podole gledam, ko spremljam, je Celje sigurno en korak pred Velenjem. Prvo, kar je, tudi je bolj se vzdušje. Ekipa ve, kaj hoče, tudi fantje, če grejo drugam, bojo to stisnali že zaradi samih sebe in zaradi teh ljudi, ki jih čez celo sezono spremlja in jaz verjamem, da bo
Celje na koncu osvojil naslov. In Celje spet postalo, bi lahko dejali, pravo rokometno mesto, močna moška ekipa, pa spet je postala močna ženska, torej kaj bi si lahko lepšega še želeli. Ja, se pravim, to je super. Jaz verjamem, da bomo v bodoče še kdaj naredili kakšne tekme skupaj, pomeni, da bomo mi odigrali pretekmo pivovarcem, tako da, da bo na ta račun lahko prišlo še tudi občinstvo, ki spremlja moške in bojo videli, da tudi v Celju z ženskem delamo dobro. Točno tako, Sebastian Oblak, hvala za obisk in vse dobro tudi prihodnje. Ja, hvala tudi vam. Tako, po oglasih pa nadaljujemo z nogometom. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Podjetje Sunless z vami že več kot 27 let ponuja celovito rešitev za udobje vašega doma. Njihovi strokovnjaki svetujejo, računalniško izrišejo in predstavijo najboljše ideje za vaše prijetno bivanje. S široko ponudbo pohištva si lahko opremite dom po svojih željah. V njihovem prodajnem salonu boste našli kuhinje po meri, jedilne garniture, spalnice, dnevne regale, otroške sobe, v kateri bodo vaši otroci neizmerno uživali, mladinske sobe, predsobe in še veliko ostalih stvari. S pestro izbiro barv in različnih materialov si pri Sunlessu lahko prav tako izberete troset, dvosed, fotelj ali sedežno garnituro, ki bo vaši dnevni sobi popestrila estetski izgled in zagotavljala udobno sprostitev za celotno družino. Po meri bodo izrisali tudi vgradne omare Alplux. Za kvalitetno in zdravo spanje bodo svetovali primeren posteljni vložek znanega proizvajalca Filipovič. Zakaj bi izgubljali čas z iskanjem najboljše funkcionalnosti ter stilske dovršenosti vašega pohištva? Obiščite poslovalnico Sunless na Mariborski ulici 86 v Celju in se prepustite brezplačnemu strokovnemu svetovanju. Avtohiša Drev iz Drešinje vasi v Petrovčah zdaj tudi z novim salonom v Celju. Obiščite jih na Ljubljanski cesti 37 pri AMZS. Z novim salonom so vam vozila znamke Seat tako še bliže. Obiščite jih in izkoristite še izjemno priložnost za nakup Seat vozil iz zaloge. Za vsa vozila, tako nova kot rabljena, nudijo ugodno financiranje. Dober piknik imate lahko kjerkoli. Tunina Rio Mare za člane Tuš kluba kar 50% ceneje. In navadni jogurt Mu za člane Tuš kluba kar 50% ceneje. Tuš, doma v Sloveniji. Auto, moto, logično. Vse, kar pelje, pelje v Celje. Sejmi auto in vzdrževanje, motobum, gospodarska vozila in logistika. Vznemirljivi motošovi in testiranja. Celjski sejem od 18. do 21. maja. 271 Telemach, 152 T2 in 306 Amis TV. Takole v drugem središču tretjega polčasa bomo govorili o nogometaših Rudarja. Namreč v našem studiju se nam je tokrat pridružil njihov član Damjan Tripković. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdrav.
Torej, Damjan, sezona ne da je v polnem teku, temveč je tik pred koncem, le še nekako sklepni del sezone je pred nogometaši. Kako bi zaenkrat ocenili sezono velenjskega Rudarja? Želja je bila v letošnji sezoni uvrstitev v Evropo, na koncu se ne bo išlo, pa vendarle, kaj reči? Ja, nekako mislim, po mojem mnenju, pa po mnenju mnogih, ne, sezona v Rudarju ni bila uspešna. Ne. Želeli smo nekako priti v Evropo, na koncu nam to ni uspelo. Imamo še 4 tekme, želimo jih pripeljati mirno do konca. Nekako smo še vedno v dvomljivi situaciji, tako da moramo biti resni in odigrati to do konca. No in za sabo imate eno prav prijetno, lepo zmago proti Olimpiji, lepo vedno zmagati, 4-2 ste jo premagali. Ja, moram povedati, da v letošnji sezoni je Olimpija nam celo največ točk prinesla, ne? Tako da resnično smo uspešno nastopali pred nje, tako v gostih kot doma. Zadnja tekma je bila samo potrditev tega, tako da nekako imamo srečo pred Olimpiji letos. Se pravi, še vedno je želja si zagotoviti tista mesta, ki ne peljejo dodatne kvalifikacije za obstanek. Na prvi pogled ne bi smelo biti težav, ampak v našem državnem prvenstvu se dobesedno nikoli ne ve, ko lahko vsak premaga vsakogar. Ja, res je, imamo še tako rekoč direktnega konkurenta, to je Aluminij. To tekmo moramo nekako speljati v našo korist. Imamo še druge tekme, dve izredno težke tekme z Gorico pa z Celjem. Tako da, ampak mislim, glede na našo kvaliteto, pa mislim tudi, da bomo resno do konca odigrali, da ne bi smelo biti problema. Kako ocenjujete letošnjo sezono državnega prvenstva? Kakšno morda presenečenje za vas? Pa niti ne. Mogoče samo to, da je Olimpija nekako v drugem delu presenetljivo padla. Ne? Drugače smo pričakovali tako od Celja kot Gorice, da bo to zelo dobre. Domžale so nekako konstantno dobre, tako da razen Olimpije ni nekega presenečenja. No in kakšno je samo stanje v Velenju, če lahko malce več poveste, imate tuje vlagatelje, marsikaj se je spremenilo v primerjavi s prejšnjimi leti, kako je? Ja, res je. Z začetkom sezone so prišli novi vlagatelji, tudi pred tem smo imeli enega, nekako se ni šlo, tako da ljudje, ki delajo v klubu, so resni. Jaz upam, da se bo tak, v takem ritmu tudi nadaljevalo, ne glede na rezultate to sezono. To je to. Jaz mislim, da naslednjo sezono bomo naredili nek korak naprej. Če niste pod vrhom lestvice, pa ste pod vrhom strelcev, najboljših strelcev državnega prvenstva, imate Dominika Glavino pa Johna Merija, dva odlična napadalca, s katerima se lahko pohvalite. Ja, res je. Oba sta prišla pred sezono. Ne. Mogoče je tudi to problem naše ekipe, da veliko menjamo ne igralce, nekako se ne znamo vklopiti, ampak ona dva, ki sta prišla, sta resnično prinesla neko kvaliteto, ne, kar se tudi vidi na razpredeljnici strelcev. Ne. Oba sta odlična napadalca, tako Glavina kot Meri, tako da mogoče moja edina želja je, da ostaneta z nami tudi naslednjo sezono, ampak nekako od kluba, ki od katerega je pričakovano, da bo prodajal svoje igralce za nek budžet, ne, tako da tega ni pričakovati, ampak vseeno upam, da ostaneta. Ne. In verjetno je največja želja torej, da bi bilo čim manj odhodov, kajti potem bi ekipa vsaj malce bolj ostala povezana za novo sezono. Potem je tudi nekoliko lažje, kot da če se menja večina igralcev. Ja, normalno, tako sem rekel, mogoče naš edini problem, pa ne edini, so tu malenkosti, ampak naš največji problem je, da vsako pol sezono pride ogromno igralcev, ne mislim ogromno igralcev, pride praktično pol ekipe. Nekako se je težko igrati v kratkem času tistih priprav, tako da je to naš nek problem. Upam, da se bo vodstvo s tem strinjalo, da bo zadržalo igralce, pomembne igralce, tudi pač tiste, ki primorejo največ k uspehu, tako da upam, verjamem, da se bo to spremenilo, ne, v prihodnje. In verjetno želja za novo sezono bo podobna kot za letošnjo. Ja, Rudar je pač nek tradicionalen klub, nekako, ne bom rekel, da so cilji previsoki, ampak so nekako realni, vsi želimo, tudi drugi klubi želimo nekako priti v Evropo, tako da mislim, da bo cilj naslednje leto podoben, upam, da nam uspe naslednje leto.
Kakšna sezona je po vašem mnenju za vsemi moštvi? Je pričakovano, da so Radomlje zadnje? Je pričakovano, da sta Krško in Aluminij nekako tista, ki se bosta borila za predzadnje mesto, da se izogneta na vrhu Maribor? Nekako gre po tistih pričakovanjih, kot bi lahko dejali pred sezono? Ja, nekako gre po pričakovanjih pred začetkom sezone. Ne. Radomlje je nekako uspelo priti nazaj v prvo ligo, pa se spet vrača nazaj, tako se je zgodilo tudi pred dvemi leti. Ne. Aluminij pa Krško sta vedno tu zraven, ne. Vedno se borita nekako za obstanek v prvi ligi. Pol smo tu mi nekako na sredini lestvice, par točk nekako razlike, Koper, Celje, Gorica, tako da pričakovano pa Olimpija pa Maribor, da se borita za prvaka, ne, ampak tu Domžale, tu ne gre odpisati, Domžale so odlična ekipa, pa mislim, da so celo bili sposobni letos kaj več narediti, ampak situacija je takšna, kot je, naslednje leto pa sigurno, da bo podoben razpored. Lahko bi delali, da se vse več klubih dela iz sezone v sezono zelo dobro? Ja, res je. Profesionalnost je nekako na visokem nivoju, mogoče edino to je razlika nekako v finančnih sredstvih, težko je najti sponzorje, zato se tudi iščejo tuji vlagatelji, tako da mogoče je edino tu nekak minus našega prvenstva, ampak jaz pričakujem, da se bo to popravilo, ne, v naslednjih letih. Tudi zveza veliko dela, veliko se oglašuje, veliko se prenaša tekm po televiziji, kar prej tega ni bilo, tako da nekako pozitivno vse narašča. Se pravi, korake naprej se delajo. Če kdo dobro pozna naše državno prvenstvo, ga vi, kajti zelo dolgo ste že v njem. Kako se počutite v Velenju? V Velenju se odlično počutim. Jaz sem v Velenju doma. To je moja že 10. sezona v prvi ligi, tako da to je moje življenje. Ne? Nogomet je moje življenje, tako da igral bom, dokler mi bo zdravje to dopuščalo, pa bo čas za nekaj novega. Ne? Sigurno pa mogoče ostanem v nogometu kot, ne vem, trenera pa kakšno drugo funkcijo v klubu. Je želja morda še kakšen skok v tujino? Sigurno, no, to je želja vsakega nogometaša. Do zdaj ni bilo priložnosti, ni bilo prave priložnosti. Mogoče pa tudi na jesen moje karijere se zgodi, da dobim neko lepo ponudbo, pa skočim tudi v tujino, kar je tudi moja želja. Ne. Druga liga, jo spremljate, kdo bi lahko bil tisti potencialni kandidat, ki bi prišel v prvo ligo? Moram po pravici povedati, da druge lige ne spremljam. Nekako tudi, ko sem doma, ko ne treniram, ko ne igram tekme, se nekako izklopim. Mogoče pogledam kakšno tekmo v evropskem rangu, drugo pa nekako, da se jaz vsakodnevno z nogometom ubadam se, ne, ne. Tak da, mogoče je tudi to plus, da malo spočijem svojo glavo od tega, tako da tak to jaz gledam. Ne. In verjetno želja zdaj po sezoni, da se odklopite povsem od nogometa, veliko časa ne bo za počitek? Ja, tu nekje od 10. do 15. junija bomo spet začeli, ne. Imeli bomo mogoče dva tedna za sebe, da spočijemo v glavi, da napolnimo baterije. To je pa to, nekako premor ni dolg, zato pa imamo po zimi en mesec, da se lahko spočijemo. In zdaj pred vami še 4 tekme v tej končnici državnega prvenstva. Želja seveda jasna, tekmo po tekmo, čim več točk, sprva pa na kar zahtevno gostovanje v Novo Gorico. Ja, v Gorici je vedno težko igrati. Gorica je letos odlična ekipa, ne. Imajo odličnega trenerja, tudi prejšnja leta je bila zelo dobra, tako da tekma bo težka, ne, ampak mi imamo svoj cilj, ne, mi moramo nekako zbirati točke še do konca prvenstva, tako da sigurno gremo tam, da nekaj naredimo. In pa verjetno tista največja želja, da si čim hitreje zagotovite dokončen obstanek. Ja, sigurno nam bi že zmaga proti Gorici nekako to zagotovila, ne, tako da imamo še 4 tekme, želimo na vseh nekaj iztržiti, sigurno pa gremo vsako tekmo na zmago, tako da jaz mislim, da s tem ne bo težav. Ne. Ampak nikoli se ne ve v nogometu. Točno tako. Damjan Trifković, hvala za obisk in pa vse dobro v sami končnici. Hvala za povabilo. Tako, to je bil Damjan Trifković, član velenjskega Rudarja. S tem pa tudi zaključujemo nocojšnjo oddajo. Hvala, ker ste bili z nami. V našo družbo vabljeni spet prihodnji petek ob 20.